Lep dan vsem, ki smo danes skupaj na Zoomu. Tema današnjega petka je stara dopolnilna zdravstvena zavarovanja, ki smo jih sklenili pred leti pri eni od zavarovalnic. So izvajale dopolnilno zdravstveno zavarovanje in so njihova zavarovanja prenehala veljati 31. decembra 2023. Mi namenjamo veliko pozornosti informiranju in zato smo poprosili, Brane, tebe, da nas boš poučil danes in seznanil z novimi pravili, čeprav smo že skupno ugotovili, da mogoče bi morali tole vse skupaj se zavrteti že v decembru. Namreč, mi se moramo vsi zavedati, da zadeve lahko človek izpolnjuje le, ko razume svoje obveznosti in je z njimi seznanjena, ne? Tako da, Brane, če dovoliš, ti dam besedo, imaš zdajle možnost vse seznaniti. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem skupaj. Kot je Nika rekla, res škoda, da se niso prej dobili, ampak bil pač takšen splet okoliščin, da se ni izvedlo, ne? Škoda, čisto na koncu pa, če bo kdorkoli imel kakršnokoli vprašanje, zdaj tudi pred zakonodaje so zelo aktualne stvari, predvsem zakon o osebni asistenci. Pred kratkim so bile sprejete spremembe pravilnika o osebni asistenci in pa zakon o dolgotrajni oskrbi. Za nas še kako aktualno, pa so odprte še kar bistvene stvari. No, v zgodovino pri tem ukinitvi dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja ne bi posegal. Vemo, da to posega že daleč nazaj, da so ene vlade poskušale, potem so odstopile in tako dalje. Tudi lani, ko so bile sprejete te spremembe zakona, ki je uvedel obvezni zdravstveni prispevek in ukinil dopolnilno zdravstveno zavarovanje, je bilo najprej mišljeno, da bo to urejeno z 1. septembrom, da je bilo spremenjeno na 1. januar, tako da ima to svojo predzgodovino, ko pa niti ni več tako zanimiva. Pri dopolnilnem zdravstvenem zavarovanju je bila bistvena razlika od sedanjega v tem, da je bilo prostovoljno. In vse skupaj bo zdaj ta obvezni zdravstveni prispevek plačevalo cirka 1.600.000 oseb in približno 5% od tega do lani niso plačevali dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. To so predvsem mladi, če še ne potrebuje zdravnika, zakaj bi deval tale mesečni znesek plačeval, ali pa recimo tisti, ki delajo v tujini, so zdravstveno zavarovani v tujini, ne pri nas niso plačevali, skratka, bile so določene izjeme. Z 1.1. pa je ta obvezni zdravstveni prispevek postal obvezen za vse, razen za to bomo še potem videli, katere so pa izjeme. Pa razlika še v tem, da je pri dopolnilnem zdravstvenem zavarovanju veljala tako imenovana karenčna doba, da ko si začel plačevati prispevek za dopolnilno zdravstveno zavarovanje, je moralo miniti 3 mesece, da si lahko koristil potem brezplačne zdravstvene storitve. Namreč do sedaj je bilo tako, da se iz obveznega zdravstvenega zavarovanja plačeval samo del zdravstvenih storitev, del pa iz dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, in tisti, ki ni plačeval dopolnilno zdravstveno zavarovanje, je moral plačevati vsaj 3 mesece, da je lahko potem koristil brezplačno zdravstveno varstvo. Višina prispevka je ostala nespremenjena 35 evrov, kot je bila lani. Vemo, da so zavarovalnice že lani, pri katerih smo bili dopolnilno zdravstveno zavarovani, želeli dvigniti teh 35 evrov na 45 evrov, ampak je vlada pač in potem državni zbor so sklenili, da ostane v letošnjem letu nespremenjeno. In že lahko povem, da prva sprememba višine prispevka za obvezno zdravstveno zavarovanje bo narejena marca prihodnje leto, in zakon o tem je že sprejet, in sicer predvidoma za dvig povprečne bruto plače v Sloveniji v letošnjem letu 2024 napram 2023.
za toliko procentov bi se naj tudi dvignil ta obvezni zdravstveni prispevek, pri čemer pa je že zdaj jasno, da ne pokriva celotnih stroškov zdravstvenega zavarovanja. Za letos se predvideva, da bo moral plačati proračun cirka 200 milijonov zdravstvene zavarovalnice, da so v te celoti ti stroški pokrili. Je pa vprašanje, če bo ta dvig marca prihodnje leto tega prispevka pokril vse stroške, tako da bomo videli, kaj se bo tu odvijalo. In pa druga zadeva pa je, da ta košarica pravic iz obveznega zavarovanja je ostala v letošnjem letu enaka kot lani, to ni nobene spremembe, še posebno, ker bo to razliko, kot sem rekel, pokril republiški proračun. Za drugo leto je pa vprašanje, ker se precej že govori o tem, da bi se naj spremenila ta košarica storitev obveznega zavarovanja. Ali bo ostala v enakem obsegu, ali se bo skrčila, da bomo mogli več sami plačevati, bomo pa videli, kaj se bo potem stvar odvijala. Se pravi, ko sem rekel, da je bilo v lanskem letu še ta karenčna doba 3 mesece veljala pri dopolnilnem zdravstvenem zavarovanju, zdaj od 1. dalje, pa te karenčne dobe ni več. Z 1.1. lahko pod obvezno zdravstveno zavarovanje štejemo in obvezni prispevek, pač tisto procent od bruto plače in pa ta obvezni prispevek. Vse skupaj je obvezno in ne glede na to, če bo kdo v zamudi z tem obveznim zdravstvenim prispevkom, bo še vedno polno zdravstvenih zavarovanj, razen, lahko zdaj povem, če dolg ne bo presegel določenega limita. V lanskem letu je bil ta limit 65 evrov, da če kdo imel kateri dolg večji od 65 evrov, so se mu pravice iz obveznega zdravstvenega zavarovanja zadržale, kot pravi zakon, in ko je poravnal račun, ta dolg, je spet lahko koristil te pravice iz zdravstvenega zavarovanja. Leto za 1.1. je ta limit bil iz 65 evrov povečan za 35 evrov, se pravi, da je znašal 100 evrov, se pravi, v januarju, kdo je bil dolžan več kot 100 evrov, so mu se koriščenje pravic iz te košarice zadržale. Ta novi spremembe zakon, novi zakon o interventnih ukrepih, nujnih ukrepih na področju zdravstvenega varstva, pa je ta limit dvignil, in sicer na 8% povprečne bruto plače v Sloveniji, kar pa zdaj znaša 161,91 evra. Tako da kdo je dolžan več kot 161,91 evra, se mu koriščenje pravic zadrži, dokler ne plača tega dolga. Se pravi, da bistvo je v tem, da je za 1.1. lahko nekdo koristil vse pravice iz obveznega zdravstvenega zavarovanja, razen če bi njegov dolg presegel zdaj 100 evrov, po novem pa 161,91 evra. Potem je nadalje pomembno, da pri tem obveznem zdravstvenem prispevku je obvezen čisto vsak, da ga plačuje. Najbolj poenostavljeno povedano, tisti, ki je bil do zdaj obvezno zdravstveno zavarovan in je plačeval ali po položnici prispevek za obvezno zavarovanje ali iz bruto plače, je moral se mu ta prispevek poveča za 35 evrov. Tako da ti, ki imate plačo, plačujete za obvezno zdravstveno zavarovanje prispevek v višini 3,36% od bruto plače, bruto 1, je to vemo, da je tudi bruto 2, ne bomo se tu preveč zakomplicirali, se pravi 3,36% od bruto plače plus 35 evrov. Se pravi, da je to obe zneska, je vsak dolžan plačevati, nima tu pravice izbire. Nekateri so še vedno v mesecu nazaj še vedno spraševali, ali se mora vsak zavarovati ali ne, ali plačuje teh dodatno 65 evrov zraven. Skratka, za vse, ki so obvezno zdravstveni zavarovani,
in plačuje tako ali drugače ta prispevek, so dolžni plačevati tudi ta obvezni zdravstveni prispevek dodatno teh 35 evrov. Obstojajo pa določene skupine prebivalstva, ki so pa oproščeni plačila obveznega zdravstvenega prispevka, enako so pa oproščeni tudi za plačilo obveznega zdravstvenega zavarovanja. To so pa, recimo v naših vrstah od slepih, se še vedno najdejo vojni veterani, vojni invalidi in pa žrtve vojnega nasilja. Te tri skupine so oproščene tako obveznega zdravstvenega zavarovanja, kot pa tudi tega obveznega zdravstvenega prispevka. Za njih plačuje proračun. Brane, Ja? državni proračun krije to zdravstveno zavarovanje še za druge skupine, ne? So pa še pacienti na obvezni psihiatriji, pa zaporniki, priporniki, a ne pa odvisneži od drog pa alkohola, ne? Oni tudi krijejo ta nov prispevek. To je zelo nadolgo piše v tem zakonu, ampak odkrito povedano, nisem to šel podrobno skozi v tem pripovedoval, ker jaz sem se predvsem na tisto oziroma tisto populacijo, ki je naša, slepi in slabovide. Zelo dobro, ja. Jaz ga nima, ali ima zapornik to plačano ali ne in podobno. Je pa res, da je to veliko širši. To se pa med nami, naših vrstah pa obvezno najdejo vojni veterani, civilni invalidi vojne, vojni invalidi in pa žrtve vojnega nasilja, ki pa tudi poznamo. Je pa zanimivo, da pri denarni socialni prejemniki denarne socialne pomoči in pa prejemniki varstvenega dodatka je pa razlika v tem, da so bili oproščeni plačila obveznega zdravstvenega zavarovanja, to je plačala država, vendar do sedaj pa prispevka za dopolnilno zdravstveno zavarovanje niso bili upravičeni. Kdo je imel denarno socialno pomoč, je moral iz teh sredstev plačevati še teh 35 evrov za dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Po novem, od 1.1.24 dalje, je pa pristop naslednji, da se mu bo, oziroma da se mu je zdaj že plačilo v februarju za januar mimo datum, da se mu je denarna socialna pomoč povečala za 35 evrov in se potem utegnila, ni imel izplačana. Pa že v vsakem konkretnem primeru prejemnika denarne socialne pomoči ali varstvenega dodatka se mu za letošnje leto poviša prejemek za 35 evrov in se potem utegne, da ostane pri tem obveznem pri prejemanju denarne socialne pomoči in varstvenega dodatka enaka višina kot prej, ker sem tukaj tehnika zraven. Je pa zanimivo, še nekaj je pa pri prejemnikih denarne socialne pomoči je pravica razširjena, in sicer, da tudi če nekdo je upravičen do denarne socialne pomoči, vendar je ne dobiva iz krivdnih razlogov, celo je bil sam kriv, da je izgubil službo in določen čas potem ni upravičen do denarne socialne pomoči, če tudi po teh kriterijih prejemnikov to bil upravičen, celo je določen čas ne bo dobival, vendar do plačila tega obveznega zdravstvenega prispevka pa je upravičen. Tako je to razširjeno tole in pa precejšnja razlika so pa tudi pri tistih, ki niso bili zaposleni, recimo, da mož ni bil zaposlen, je plačevala žena za njega tale dopolnilno zdravstveno zavarovanje, potem je razlika, ali je bil iskalec zaposlitev, pa je dobival nadomestilo za nezaposlene, ali ni dobival. Skratka, ti bojo pa dobivali domov, ti, ki ni drugje zraven, bo dobival domov, položni so še naprej za plačilo tega obveznega zdravstvenega zavarovanja, povišano s 1.1., povišano za 35 evrov, se pravi za plačilo tega obveznega zdravstvenega prispevka. Ker je bilo to kar precej vprašanje bilo vmes, recimo, ko je žena za svojega nezaposlenega moža plačevala ta prispevek za dopolnilno zdravstveno zavarovanje, po novem to ne bo več mogla, ampak bo se tisti položnica, ki je on
plačeval kot obvezno zdravstveno zavarovanje, povišala za teh 35 evrov. Morda še tole, kot sem že pri denarni socialni pomoči, bom kar tu povedal tisto, kar sem mislil na koncu povedati, sem rekel še kakšne zanimivosti, da se je zdaj z nekaj dni nazaj je tale Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, svet zavoda, sprejel sklep, da se povišajo prejemki iz pokojninskega zavarovanja. Ministrstvo za delo sprejelo sklep, da se poviša denarna socialna pomoč in varstveni dodatek, in sicer denarna socialna pomoč, ki do zdaj znašala 365 evrov, bo po novem znašala 484 evrov. S tem se poviša tudi varstveni dodatek, teda tista vsota, ki je bila zdaj, mislim, tam nekje okrog 684 evrov, to je denarna socialna pomoč plus varstveni dodatek, ampak kdo ima svoje prejemke, ki so nižje kot tole, dobiva samo varstveni dodatek, bo nova višina teh prejemkov socialnega transferja iz naslova denarne socialne pomoči in varstvenega dodatka v višini 713 evrov. To je to. Je še kaj takega? Ja, mogoče, Brane, še za otroke, študente pa učence do 26. leta, Tako. prosim. Oproščeni so pa tisti, ki so bili do sedaj oproščeni obveznega zdravstvenega zavarovanja in oproščeni dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, to so pa otroci do 18 leta starosti, in pa kasneje, če ima status rednega dijaka ali študenta, če pa ozira in nima statusa, tem nima te pravice, ampak dokler ima status, najdalj pa do 26 leta starosti, so oproščeni tako plačevanja obveznega zdravstvenega zavarovanja kot obveznega zdravstvenega prispevka. To so tile. Še kaj? Te odtegljajo od različnih zavarovalnic. Aha, to je tudi sicer že mimo, to je bilo precej vprašanj, ker v glavnem smo bili dopolnilno zdravstveno zavarovanje tako, da smo dali trajnik, se zavarovali ali pri Vzajemni, ali pri Generaliju, ali pri Triglavu, in potem pri Zemljišču smo dali pač trajnik na penzijo, je razlika med temi tremi zavarovalnici v tem, da se je pri Triglavu plačeval prispevek za nazaj, pri Vzajemni in pa Generaliju se pa je plačeval za naprej. Ta novi obvezni zdravstveni prispevek s 1.1. 35 evrov se v vsakem primeru plačuje za nazaj. In pri Triglavu, ko sem od penzije odtegnil 31. decembra, pač zadnji delovni dan v decembru, za december ta prispevek, se mi je konec januarja odtegnil za januar. Tisti, ki so pa to imeli urejeno pri Vzajemni ali pri Generaliju, ker sem pa tam odtegoval za naprej, se pravi, konec novembra, pri penziji za november si mu odtegnilo za kritje za december, pa konec decembra niso imeli tega odtegnjenega, ker se obvezni zdravstveni prispevek plačuje za nazaj. So pa to zelo, zelo poenostavljeno naredili, da je praktično v vseh primerih veljal avtomatizem, da nobenemu ni bilo treba posebej delati nekih vlog, sprememb in tako naprej. So zelo dobro naredili, morda v kakšnem primeru prišlo do kakšne napake, ampak v vseh primerih gre tu za avtomatizem, razen pri primerih, kjer pa kdo dobiva, to pa mogoče tudi od nas, pri slepih slabovidnih je nekaj takih, ko pa imajo prejemki iz večjih naslovov. Recimo doma del plače, del denarne socialne pomoči in podobno, ali pa starševski dodatek pri starševskem varstvu in podobno. Skratka, če ima kdo iz več naslovov dobiva te denarne prejemke, se sam odloči, pri katerem od teh izplačevalcev, kateri izplačevalec mu bo odtegoval
ta prispevek 35 € nakazoval potem na Zavod za zdravstveno zavarovanje in je pravilo v tem, da izplačuje, odtegne in izplača tisti, pri kateri ima večji delež teh tvojih mesečnih prejemkov. Tam, kjer več dobivaš denarja, ti bo odtegoval, vendar je pomembno pri tem, da ni to avtomatizma, sam ne ve za to, ampak mu mora prejemnik teh izplačil sam dati pisno izjavo vsem tem, recimo, da ima 2 izplačevalca teh prejemkov, da bo dal obema pisno izjavo, kateri izmed teh 2 mu bo ta prispevek za obvezni zdravstveni prispevek tudi odtegoval in nakazoval. Torej, tisti, pri katerem je ta prispevek večji. Še kaj? Ne. Jaz sem to zabeleženo, Anja me gleda, če sem kaj še pozabil, da zdaj kakšno vprašanje še kaj, potem bi pa vseeno prišel, ko vas bo zanimalo, te aktualne stvari. Mogoče, Brane, da še za samostojne zaposlene ali pa za lastnike kakšnega podjetja, kako je za te primere? Ki je na kakršenkoli način plačeval obvezno zdravstveno zavarovanje, ga poveča za 35 €. Okay. To je najbolj enostavno. To je poenostavljeno, ja. Nekateri imajo računovodstva za to in tako dalje, ne? Nekateri, SPS-i izplačujejo plačo, ne, v najmanjšem višini, pred penzijo se začne v višji višini plačevati in tako dalje, ne. Pri samozaposlenih si morajo v glavnem sami nakazovati, ne, da tisto, kar je do zdaj kdo za tebe nakazoval, se obvezni zdravstveni prispevek poveča za 35 €. Zdaj pa lahko res greš, Brane, že kar k tem zanimivostim, ki si jih našel. Zanimivosti, ja. Ja. No, tu je pa zelo, zelo veliko zanimivosti je. Jaz bom povedal glavne zanimivosti. Zdaj smo imeli sestanek v torek, Damjan, ne? 7.2., da. Ne, izvršen odbor v Celju. Ja, Ja, v torek smo ga imeli, ja. Torej smo imeli, sem tekle novosti povedal kar v 6 točkah, pa bi vseeno teh 6 točk zdaj ponovil, pa še kaj dodatno zdaj obrazložil. Morda je ena zadeva, v kateri smo dobili tudi obvestila preko Facebooka, kdo to sledi, da je prejšnji teden imela Evropska zveza slepih, EBO, European Blind Union, svojo skupščino v Lizboni in je naša zveza Društva slepih in Slovenije kandidirala svojega kandidata v nov sestav upravnega odbora. Evropske zveze slepih, kandidatka je bila Uršič Anja iz Nove Gorice, ki je zelo aktivna, predvsem na področju zaposlovanja, dela zdaj tudi doktorat iz področja slepote in slabovidnosti, je zveza kandidirala za članico upravnega odbora. Za 8 prostih mest je bilo 12 kandidatov in naša Anja je dobila število glasov 3. po vrsti. Tako da je to velik dosežek, da ima naša zveza društva v organu Evropske zveze slepih, ki pa odloča o stvareh svojega predstavnika. To je to. Potem bile so zdaj sprejete spremembe in dopolnitve pravilnika o osebni asistenci, in sicer glavna sprememba je v tem, da se plačni razred osebnih asistentov zviša za en plačni razred, tisti, ki so bili do zdaj razporejeni v 25, padejo v 26 plačni razred, tisti, ki iz 26 pa padejo v 27 plačni razred, vendar je bil to zadnji sajt, kaj je bilo to naredito, ker je se dvignila ta minimalna plača. Minimalna plača bruto znaša zdaj 1253,90 € in je že višja, kot je 26. plačni razred. Teda asistenci, ki so razporejeni v 26. plačni razred, že morajo dobiti razliko do minimalne plače. Tisti pa, ki so razporejeni pa v 27. plačni razred,
so pa tisti, ki so do sedaj ali pa po novem, ki imajo od 1.1.2019, odkar se izvaja zakon o osebni asistenci, več kot 3 leta delovne dobe kot osebni asistent, se pravi lahko razporedi v en razred više, se pravi zdaj v 27 plačni razred, ampak kolikor imamo po Sloveniji, to vsaj, kar se tiče mednarodnih organizacij zvez z društev, mislim, mednarodnih organizacij z in vidni, so ti razporejeni v en razred više, torej v 27. plačni razred, in pa izvajalci osebne asistence dobijo nekaj več na uro izvajanja osebne asistence, tisti prispevek, ki ga plačuje Ministrstvo za delo izvajalcem osebne asistence. Potem imamo tu nov zakon o osebni asistenci, to je pa zelo veliko zanimivosti. Glavno je pa v tem, novo besedilo tega zakona ni predvidevalo spremembe določitve prejšnjega zakona, tistega, ki je bil iz 1.1.19 je bil potem spremenjen in dopolnjen, ampak so lani od 15. septembra do 15. oktobra je bil v javni razpravi novo besedilo, nov zakon o osebni asistenci, na katerega so pridobili 1500 strani pripomb. Eno ogromno, to pomeni, da na ogromno vprašanj ni dal natančnih in zadovoljivih ugovorov, tako za uporabnike osebne asistence kot za osebne asistence, torej 1500 strani pripomb. In zdaj po zadnji informaciji, ki imam izpred nekaj časa, da bi naj do konca meseca bil pripravljen nov predlog zakona o osebni asistenci, ki bo dan zopet v javno razpravo, bomo videli, kakšno besedilo bo izdano. Ena od velikih sprememb, zaenkrat samo 2 navedel, ena je tale vstopni prag pri osebni asistenci, je še vedno minimum 30 ur na teden. Med prejemniki oziroma uporabniki osebne asistence je pa ogromno, več kot polovica takih, ki pa imajo praktično 24 ur na dan osebno asistenco, 7 ur na teden, ki bi morali sicer imeti storitve iz dolgotrajne oskrbe, ne iz osebne asistence, ker namen osebne asistence je pomagati invalidom, da v času najbolj aktivne dobe življenja, 18 do 65 let, se lahko čim bolj enakopravno vključuje in v družino, življenje, delo, šolanje in tako dalje. Limit pri dolgotrajni oskrbi pa je 110 ur na mesec, torej to je maksimum koriščenja dolgotrajne oskrbe, kar pa znese na teden 27 ur, se pravi maksimalni število ur koriščenja osebne asistence, dolgotrajne oskrbe je nižji, kot je pa vstopni prag pri osebni asistenci. Kako bi to rešili? Ne vem, nimam pojma, enostavno povedano. Drugi, ki je pa posebej za nas slepe izredno pomembno, pa je tako imenovani komunikacijski dodatek, ki ga imamo slepi pravico koristiti, se pravi z izgubo vida nad 95%, ni potrebno dodatno nobena komisija, pa to, da se je upravičen do komunikacijskega dodatka, se avtomatsko ti da, če bilo za komunikacijski dodatek, ta pa je v višini 30 ur na mesec. Zdaj je povprečju 1 uro na dan in ravno tako moraš v povprečju 1 uro na dan prispevati polovico dodatka za pomoč in postrežbo. Kar je pa pride na uro čez 12 evrov in če bi računal to, potem preračunal na 40 ur na teden, tega recimo koriščenja teoretično,
bi skozi ta kombinacijski dodatek slepi prispevali nekaj čez 1900 evrov, kaj je daleč več, kaj je pa polna minimalna plača oziroma vredno 26. plačilnega razreda. Mi smo od slepih smo zahtevali že dalj časa nazaj, da bi mi plačevali sorazmerni del, ne polovico dodatka za močno postrežbo, ampak sorazmerni del, ampak ministrstvo na to uho ni hotelo slišati, ker lep dokaz, da pa ta kombinacijski dodatek za slepe praktično ni uporaben, je v tem, da kolikor jaz vem, pa mislim, da se ne motim, če zamotim se pa za enega ali dva, da niti en slep v Sloveniji ni koristil ta kombinacijski dodatek. Niti eden. Ker ni bilo smisla, pa še tole je, da se pri kombinacijskem dodatku lahko, če dobivaš storitve v naravi od osebnega asistenta, se pokrivajo samo storitve iz 3. in 5. sklopa storitev osebne asistence. Teh 5 sklopov pa je prvi sklop je osebna pomoč, drugi gospodinjska pomoč, tretji spremljanje, četrti pomoč pri zaposlitvi, izobraževanju in tako naprej, in pa 5. pomoč pri komunikaciji. To je samo pri spremljanju komunikaciji, bi lahko koristil tisti 30 na mesec in nič več. Je pa ta kombinacijski dodatek, kdo že večkrat povedal, da je pa prišel in bil v bistvu med nami povedano pisan na kožo gluhim, ki pa do sedaj niso imeli nikakršnega dodatka za pomoč in postrežbo, ampak so skozi ta naslov prišli do polovice dodatka za pomoč in postrežbo, torej polovice od naših 347 evrov, to je 173 evrov pa še nekaj, in je do konca predlanskega leta dalo zahtevek in je dobilo ta kombinacijski dodatek, in to v denarnem prejemku nekaj čez 1200 gluhih, recimo slepega pa niti eden. To je tole. Pa morda še pa eno dobro novico, te pa nima še sicer črno na belem, ali pa da bi kje uradno slišal, ampak novica je od ponedeljka, ustna, da bi se naj dodatek za pomoč in postrežbo že za mesec februar zvišal, valoriziral, ne vem pa za koliko. Tako da naj ne bi bil ostal na teh 347 in cela, mislim, da je 10 ali nekaj takega evra, da bi se povišal, ne vem pa, nimam to uradno preverjeno in za koliko. Pri dolgotrajni oskrbi je pa težava v tem, da pravilnik spet govorim za slepe, pravilnik o oceni upravičenosti do dolgotrajne oskrbe pa nas slepih ne pokriva, ker tam recimo sprašuje, ali piješ sam, mi pijemo sami, to vemo, ali ješ sam, mi jemo sami, ampak ne moreš si dati sam na taler, ne veš, kaj imaš na taler, ne veš, kje je kozarc pa voda, da si kje natočiš, ne moreš iti sam na WC, prijeti konec sestanka, obsediš na stolu, dokler ne pride smiljevalstvo od tebe, ali asistent, ali svojec in tako dalje. Recimo, če pa primerjamo, bom kar naravnost povedal z vozičkarji, tisti, ki imajo invalidske vozičke, pa dobivajo osebno asistenco, vendar je mnogo tekle invalidov na invalidskih vozičkih, ki ima šoferski izpit, vozi sam za avtom. In ko smo v Ljubljani na kakšnem sestanku, jaz obsedim na stolu, čakam, da pride po mene recimo osebna asistentka, ne morem sam iti na WC, ko ne vem, ker je tisti kolega na vozičku se pa odpeljal, šel v avto in se odpeljal z avtom. Tako da je to zelo, zelo vprašljiva ta, koliko pomoči kdo potrebuje. Mi smo sicer na Zvezi slepih sedeli skupaj in dali predlog za nas pravilno interpretacijo tega pravilnika o oceni pravičnosti do osebne asistence, vendar ne vemo, kako bo to v praksi izvajano. Srčno upam, da bo v novem zakonu o osebni asistenci, tak, ki je bil v javni razpravi jeseni lani, je pristojnost sedeža komisij, ki pride domov in odločajo o tem,
ali si upravičen, koliko si upravičen do osebne asistenci, so sedež komisij iz dosedanjega Inštituta za Republike Slovenije za socialno varstvo prenesli nazaj na Center za socialno delo, ker odkar je sedež na inštitutu in ko od tam hodijo, na tem smo slepi, praktično odrezani od pravice do osebne asistence. Prejšnji teden sem vedel celo za primer, da je ena ženska na invalidskem vozičku in slepa je imela odbito prošnjo za osebno asistenco. Je vloženo že kar precej tožb na upravno sodišče, vendar bomo videli, kolikor vem, še ni nobena tožba rešena oziroma še ni rezultata. Toliko na kratko te najbolj. Tele priprave na izvajanje zakona o dolgotrajni oskrbi pa nas zelo skrbi, mene tudi osebno, kako se bo to izvajalo. Recimo že prva pravica, to je pravica do oskrbovalca družinskega člana, dosedanji družinski pomočnik, ki je začelo veljati ta pravica za 1.1. v letošnjem letu, se še sedaj ne izvaja. Zdaj pred nekaj dnevi so dobili centri za socialno delo računalniški program, ki bi naj to, preko katerega bi naj to izvajali. Predvidevamo in smo upravičeni, oziroma ziher, da bo veliko napak v tem programu. Vsak računalniški program bi se moral vsaj 3 mesece poskusno izvajati, ta se sigurno ne bo. Potem šele v februarju je bil sklenjena pogodba za zdravstveno zavarovanje, da bo invalidska komisija izvajala to oceno upravičenosti, dokler še ne bo te komisiji pri centrih za socialno delo. Potem invalidska komisija ima čas 4 mesece, da izdela svojo oceno, potem pa ima center za socialno delo še čas 60 dni, da izda odločbo, tako da vsaj pol leta še ne bo nobenih odločb tukaj. S 1.1. se pa to začelo izvajati. Kar se pa tiče tehle storitev, jaz spet govorim predvsem o nas, ki imamo ta dodatek za pomoč in postrežbo do 65 leta starosti. Kar se tiče teh starejših, bo to urejeno domsko varstvo in tudi pomoč na domu, ki se bo še izvajalo, to bom potem še omenil. Ampak kaj bo z nudenjem te dolgotrajne oskrbe vsem invalidom, ki bojo to je pa 1.7. prihodnje leto, prenehali prejemati ta dodatek za pomoč in postrežbo od pokojninskega zavoda, to je verjetno že splošno znano, pa se majčkeno pohvalil, kar se ponavadi ne, da smo z Štefanom dosegla, da je v tem zakonu, ki je bil sprejet, o spremembi zakona o pokojninskem invalidskem zavarovanju, da ostane dodatek za pomoč in postrežbo v celoti za slepe in slabovidne in še dodatno za vojne invalide. Ampak pravim, za druge prejemnike dodatka za pomoč in postrežbo, ker vozičkarji pridejo upoštev tudi pri dolgotrajni oskrbi, da so upravičeni, in za njih bom še pa to povedal, predviden denarni prejemek, če ne bo koristil fizično storitev dodatka za pomoč in postrežbo, da bo imel denarni prejemek, ta pa je celo majčkeno višji od sedanjega dodatka za pomoč in postrežbo, tako so v bistvu na plusu. Povem še tole, da vas ne bom preveč namučil, ta pomoč na domu, ki jo zdaj izvajajo tile zavodi za pomoč na domu v Ljubljani, v Mariboru, ponekod izvajajo centri za socialno delo, ponekod domovi upokojencev. To je tista pomoč, ki jo sofinancirajo občine v višini najmanj 50% stroškov te pomoči na domu, zato je tudi cena pomoči za uporabnika občina v Sloveniji izredno različna. Se ne vključuje v dolgotrajno oskrbo. Tale pomoč na domu
se ureja na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, sofinancirajo občine v višini najmanj 50%, dočim tale oskrba, dodatna oskrba, ne, pa se, dolgotrajna oskrba, pardon, termine zamešam med sabo, ne mi zameriti, se dolgotrajna oskrba, skrb za njo pa izvaja Ministrstvo za solidarno prihodnost in sodelovanje med tema ministrstvoma je izredno slabo in daleč premalo ga je, da bi se stvari dobro urejale. Je še kako vprašanje? Jaz upam, da vas nisem preveč utrudil, ampak to so res te aktualne stvari, ko mislim, da vsakega lahko zanimajo. Brane, ti takole jasno, na poljuden način razložiš, ne moreš nobenega dolgočasiti, tako da si vedno zanimiv. Tudi brez zanimivosti dodatnih. Ima kdo kakšno vprašanje? No, povejte, če sem vas zmatral. Halo? Nihče noče nič povedati danes. Kaj da sva sama? Nista, 8 nas je. Ja, fajn, Brane, hvala za vse te razlage. Hvala. Ja, bilo je zelo. Veš, tudi fajn, da dobim kako povratno informacijo, da ne govorim. To rabi človek, ja, da ve. Ja, še Danice se mi je tu pridružila, toliko za informacijo. Hvala. Hvala. Zdaj pa, če noben nima nobenega vprašanja v zvezi z obveznim zdravstvenim prispevkom, bom pa kar v tem trenutku rekla, da se približujemo koncu in napovedala marčevsko Zoom-kavico, ki bo 8. marca v petek. In bo beseda tekla o pozitivnih in koristnih zadevah pri umetni inteligenci. Jaz mislim, da bo zadeva precej zanimiva. Imeli bomo tudi 2 zanimiva gosta, več pa 8. marca. A imen še ne izdaš? Ne bom še izdala, v vabilu šele, prav? Ok. Hvala vsem. Za 8. marca pa ne bo nič. A bi ti rad tudi, da malo na... Na začetku bomo čestitali dekletom, ne? Ja, dekletom in ženam bomo pa čestitali, ja. Seveda, Brane, ti si gentleman. Ok. Hvala vsem. Se vidimo 8. marca. Ok, hvala lepa. Nasvidenje. Hvala, nasvidenje.